srečo bom pa bre, želim, da gradili bi dobre. Je zove, vprašanje pa je to, s čim mi vzgajal bom, še dobro, da poznam vsebino vzgajanja. Temelj iskalstva, katoliška duhovnost, so vzgoja osebnost na rast, veščine vodenja. Okoljska vzgoja in vzgoja za zdravje, aktivno državljanstvo, vzgoja za mir. Vukovi živijo v krdelu, veselju in dobre volje, kar najbolje. Vprašanje pa je to, s čim mi vzgajal bom, še dobro, da poznam vsebino vzgajanja. Temelj iskalstva, katoliška duhovnost, so vzgoja osebnost na rast, veščine vodenja. Okoljska vzgoja in vzgoja za zdravje, aktivno državljanstvo, vzgoja za mir. Gospod blagoslovi četo, od lepot narave prevzeto, in iz vidnika vedno pripravljene. Vprašanje pa je to, s čim mi vzgajal bom, še dobro, da poznam vsebino vzgajanja. Temelj iskalstva, katoliška duhovnost, so vzgoja osebnost na rast, veščine vodenja. Okoljska vzgoja in vzgoja za zdravje, aktivno državljanstvo, vzgoja za mir. Ban bave, dej povej, nekaj me matra, se veš, sprašujem za prijatla, kako naj srečen je naredim, da jo nekaj dobil, da nove sam svojega časa zabil. Pomembno vprašanje za znoret, ki matra vodite že vsaj 100 let. Prvo bo zgled z obljubo v srcu in glavi, da jo pristni, odgovorni, samostojni in zdravi. Če se včasih komu to poraja, popoln zveličaven program sploh ne obstaja, ker vsak lan ma čist druge osebe. Tvoj program ne vedno odgovarja na potrebe. Če se sprašuješ, na čem sklanem delu, idejo zdi boš dobil kompetenčnem modelu. Pokaž jim, da lepo je živeti in da je nujno skrbeti za naš planet. Če pa se ti klan vseeno pocavlja, na pomoč poklicam ga svetega Pavla. Vem, da za klan si rabo cool ideje, ampak podobno vela za čiste veje. Več ni me strah, vse kar rabim zdaj poznam, se v srcu jaz imam vsebino vzgajanja. Temelj iskalstva, katoliška duhovnost, so vzgoja osebnost na rast, veščine vodenja. Okoljska vzgoja in vzgoja za zdravje, aktivno državljanstvo, vzgoja za mir.